v zadnjih oziroma prvih 30 let samostojne države bi ocenil kot pač neko obdobje, kjer smo seveda imeli po eni strani neke uspehe. Smo, drži, tega ni mogoče zanikati, dosegli neko stopnjo blaginje, ki je, če ne bi imeli samostojne države vpete v mednarodne povezave, najbrž ne bi. Hkrati pa moramo se tudi kritično ozirati na to zadnje obdobje in ugotoviti, da smo bili deležni tudi nekaterih bridkih lekcij, ki bi se jih najbrž lahko prizanesli. Glede na to, da sem živel po različnih državah, okoli po Evropi, mi je živeti v Sloveniji najlepše, ker imamo in čudovito naravo, ki ni tako umazana, torej glavno mesto naše, recimo, koliko je čudovito počiščeno, pa tudi ljudje so zelo prijazni, pa definitivno, mislim, kot ta sistem celota se mi zdi, da zelo lepo delujemo. No. Danes na kratko v kaotičnem stanju. Ravno, jaz bi rekla, imam tudi ta optimistični pogled. Smo ravno na tem vrhu, kjer se lahko zgodi dvoje. Ali pademo nazaj v svoje stare običaje, ki so bile več kot očitno toksične, ali pa se izboljšamo kot družba, gremo v neko drugo smer razvoja, ki pa je res, res nujno potrebna. Sploh z vidika okoljevarstva, naravovarstva, kulturovarstva, z vidika mladih. Upam pa, da definitivno zdaj, ker v teh težkih časih, ki smo nekak zdaj počasi ven lezemo iz njih, ali se stvari lepo odpirajo, kar vidim, da je veliko ljudi se obrnilo v umetnost, pa v sebe, pa v neke te svoje sanje. In želim si, da v teh 30 letih, da bi čim več ljudi lahko živeli svoje sanje, pa da ne bi bilo teh problemov z eksistenco, pa z denarjem, da bi res lahko vsak živel neko mirno življenje, ampak napolno. Tako da to in da se umetnost postane tuk strastna v Sloveniji pri ljudeh, tako kot so pri športu. Kako imamo neke športne zadeve, kakšne športne junake, so Slovenci, wow, si letijo na drug konc sveta, da grejo pogledati v tekmo. Tako da, dejmo Slovenijo za umetnost. Želel bi si, da bi bila Slovenija solidarna, egalitarna država, ki bi stavila na meritokratska načela in na družbo znanja. Na to, kar smo sicer deklarativno govorili o vseh teh 30 let, pa nam ni uspelo, vsaj ne v celoti. Drug del odgovora, pa bi mogoče zastavil, težko je napovedovati ali biti prerok. So zadnjih 30 let pokazalo to in mislim, da so zmoti tisti, ki trdijo, da obstaja neka pač povsem linearna premica nekakšnega objektivnega napredka. Raje kot to bi želel poudariti, da bi se bolj zavedali, da je družbena situacija odprta in kontingentna in da terja pač našo intervencijo. Skratka, naslednjih 30 let bo takšnih, kakršni si bomo naredili. Ne. No, se zadnje smo pač vse le mi tisti, na katere smo čakali. Ne.